Jesič, kaj pričakujete od današnjega srečanja? Glejte, vsem vam bi rad povedal, da pričakujem, da bojo mediji objavljali tudi stališča in izjave za javnost demokratične stranke dela. Doslej tega niso delali in to je zelo žalostno, kaj ti državljani imajo pravico izvedeti tudi kaj mislijo od zunaj parlamentarne stranke. Kaj pravite na dejstvo, da SD-ja na tem sestanku recimo danes ne bo? To prvič slišim. Potem nisem obveščen. Ampak kakšen se vam zdi potem ta sestanek, njegova teža recimo brez edine parlamentarne stranke poleg PS? Mislim, da ni tako zelo pomembno.